sam še komentar na vse bolj pogoste grožnje slovenski politiki, tudi vam, včeraj smo brali gospodu Žerjavu, pa gospodu Pukšiću in tako naprej. Se kot politik še počutite varnega? Torej sem dobil grožnjo za likvidacijo strani policijskega funkcionarja, ko sem opravljal funkcijo predsednika vlade. Ta oseba je bila pač na sodišču neoproščena, ampak je postopek zastaral, ker je sodnik primer naložil. Delovno sodišče pa je naložilo, da mora biti ta oseba ponovno, naložilo policiji, da mora biti ponovno zaposlena in oborožena. Torej, zdaj, če že govorimo o tem, če je kdo ogrožen, se treba tudi vprašati, kdo nekoga varuje. Ne? Glede na to, ki je nekatere grožnje prihajajo, mislim, da je bila to velika napaka, ne? Zato, ker sem bil jaz tukaj v igri. Ampak zato, ker se je s tem primerom pokazalo, da so take grožnje dopustne in da so tisti, ki jih izrekajo, lahko celo nagrajeni glede na odločitev nekaterih. Torej, dokler se tukaj ne bodo upoštevala ista merila za vse, vemo, da je bil nek drug primer, ko je nekdo grozil nekomu drugemu, na sodišču zelo hitro obravnavan in človek obsojen, mislim, na 11 let. Skratka, treba upoštevati iste kriterije, ista merila, pa se bodo te stvari zatrle drugače.